Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v Paradi plesa. Še vedno edini vdaj v plesu na slovenskih televizijah. Današnji gostje so plesni par Aljaž Škorjanec in njegova žena Žanet Manrara Škorjanec, plesavka Patricija Crnkovič ter pedagoginja, koreografinja in plesavka Urša Grm, ki jo tudi vdaj kar takoj pozdravljam. Urša, živjo. Živjo, Barbara. Na začetku vdaja vsak gost pove tisto čudežno misel, kaj je zate ples. Urša, kaj je zate ples? Zame je ples način izražanja, vir sproščanja in pa moja najljubša oblika kreativnosti. Pak verjamem, da vse te tri misli, takrat, ko si začela s plesom, s baletom, niso bile takrat prisotne. Kaj te je takrat gnalo, da si se odločila na plesno pot? V bistvu že kot mehna sem imela ogromno odvečne energije in zato je mama mene in mojo sestro upisala v plesne šole. Jaz sem sprva začela z baletom, nato pa sem nadaljevala z jazz baletom pri Mojci Horvat in kasneje v Kazini. Hkrati sem igrala tudi flavto in se nekako usmerjala tudi v glasbeno pot, ampak na koncu je prevladal ples in potem sem se odločila za to pot. Končala si tudi baletno šolo in odšla tudi v London. Takrat se je pa zgodil nek tak tvoj prelomni trenutek, ko si ugotovila, da vendarle plesavka ne bi bila. Ja, v bistvu je bilo kar zanimivo. London je bil od nekdaj moja velika želja. Že v osnovni šoli sem vedela, da je pač to moj cilj po srednji baletni šoli. In uspešno sem tudi opravila audicijo. Potem pa, ko sem bila tam, sem začutila ta nek drugačen ritem življenja, ker si v prestolnici, ki je totalno nasprotje te majhne Ljubljane. Dan mine takole v trenutku. Začne že ob 8. zjutraj s treningi, do 6. si tam, potem se vračaš domov z metrojem in tako naprej in v bistvu te od dneva ne preostane nič. Tudi vikendi so potem praktično nekako se zatečeš v posteljo, kjer počivaš od napornega tedna. Tako da sem ugotovila, da mi ta tempo življenja v prihodnosti najverjetneje ne bi odgovarjal, ker v bistvu je tvoje življenje ves čas pogojeno z audicijami, s krajšimi pogodbami, nimaš neke stalnice, rituala, ki pa nekako meni osebno bolj odgovarja. Uživala sem v plesu in v vsem, ampak nisem se pa videla v prihodnosti čez 5 let. Nekako, ko smo te mi gledali na produkciji baletne šole, smo ti vsi napovedovali lepo baletno kariero, ker si tudi konstitucija dobre baletne plesavke. In se potem to ni zgodilo. Zdaj, ko gledaš to nazaj, da tako po kmečko vprašam, ti je bilo kdaj žal? Ne, po resnici povedano nikoli. Moje starše je najbolj skrbelo, ko sem jim predočila, da bi jaz prišla nazaj v Ljubljano. Če mi bo kdaj žal in so me, v bistvu niso mi rekli, ja, pridi. Ampak so me dolgo pregovarjali, če sem prepričana, če je to res moja odločitev, da mi ne bo kdaj žal, ampak ko pomislim, mi nikoli ni bilo žal. In takrat si že nekako vedela oziroma si se odločila, da bo tvoja pot odslej naprej pedagoška. Ja, v bistvu takrat je moja mama nekako zahtevala pač moj načrt, kaj je moj plan po vrnitvi v Ljubljano. In seveda sem jaz vse razmislila, ker sem poznala mojo mamo. In takrat sem ugotovila, da bi se v bistvu upisala na pedagoško fakulteto in se usmerila v poučevanje razrednega pouka. Hkrati sem se pa že zelo zgodaj potem po povratku v Ljubljano odselila na svoje, zato sem potrebovala tudi neko službo ob študiju in sem se usmerila v poučevanje plesa. In takrat sem v bistvu začutila, da bo pa to zame. In zdaj poučuješ kje? Nekako si kar spet, bom rekla, ljubljansko kotlino. Ja, poučujem v različnih plesnih šolah in sicer v plesnem klubu Forma, v plesnem društvu Libero, poučujem potem v plesnem studiju Sorina, v Dekor studijo tukaj v centru na Kersnikovi. Največ klasični balet ali je nekako razporejeno tudi druge plesne zvrsti? Ja, v bistvu je zelo odvisno od tega, kar moj šef zahteva oziroma kakšen tečaj je razpisan. V Libero naprimer poučujem čisto klasični balet, od najmlajših pa do starejših, ter pa poučujem tudi jazz plesno tehniko. V plesnem klubu Forma sicer poučujem klasični balet, ampak veliko tudi sodelujem z Natašo in potem pripravljam tekmovalce in jih učim različne elemente, ki jih potem uporabijo tudi v naprimer plesnih točkah, ki morda niso tako zelo klasični, ampak izvirajo iz drugih plesnih zvrsti.
za Sorino poučujeva čisto klasiko, zelo odvisno od plesne šole do plesne šole. Si zagovornica, da je abeceda vsakega plesa klasični balet? Ja, vsekakor plesalca popolnoma postavi. Se mi zdi, da je res ena izvrstna odskočna točka za katerokoli plesno zvrst. Kako pa ga današnji mladi plesalci dojemajo? Klasika je vendarle trdo delo in natančno. Ja, klasika je trdo delo, zato veliko otrok oziroma mehnih punčk, naprimer sanja, da bi bile rade balerine. Ampak, ko stopijo v dvorano, se mi zdi, da marsikatera pričakuje, da bo več igre, manj discipline, da ne bo samo toliko vaj in tako naprej. Zato res tiste, ki ostanejo, veš, da jim je všeč to, kar delajo. Ker, ne vem, pri nekaterih teh plesnih igricah za najmlajše, ko otroci plešajo na slovenske pesmice, je res več igre. Tukaj pa začneš takoj z stegovanjem kolen, z stopali, z pravilno držo in pač ni popuščanja. Kako pa pripraviš vsakoletni program oziroma kako sploh oblikuješ, kaj boš poučevala? Ja, v bistvu pač program imam kar zastavljen, glede na starost plesalcev in mu sledim in ga potem minimalno spreminjam. Sestavila pa sem ga na podlagi izkušenj, ker sem veliko sodelovala tudi z solistkami iz opernega zbora in tako naprej. In sem si na podlagi različnih izkušenj nekako osnovala svoj program, ki mu sedaj sledim. Seveda pa sledim tudi usporedno učnemu načrtu nižje baletne šole, ki ga pač pripravijo na konzervatoriju. Se lahko pohvališ, da je kakšen od tvojih varovancov že se vpisal na konzervatorij? Ja, ogromno deklet, ki res uživajo v plesu in si želijo, da bi to postala prav njihova pot, ne samo hobi, se vpiše tudi na nižjo baletno šolo, že kar z mehnimi nogami se potem prepišejo v bistvu in so bile tudi sprejete, tako da to mi je vedno v ponos. Po drugi strani pa si že omenila, pripravljaš plesalce, tekmovalce. Kaj pa te pri tem vzburja? Ja, to moram nekako priznati, da je to moje najljubše delo. Čeprav ni pač poučevanje klasičnega baleta, zato ker je vključuje ogromno neke kreativnosti. Izbor glasbe, izbor kostuma, priprava koreografije, potem je nek poseben stik, ki ga navežeš s plesalci, občuduješ njihov napredek, zgradi se neka vez. S kakšnimi rezultati se recimo v lanskem letu lahko pohvališ, glede na to, da sezona zdaj šele začenja oziroma letošnje leto? Ja, lansko leto sem bila zelo ponosna na vse svoje plesalce, konkurenca na slovenskih tekmovanjih je res ogromna in odlična. Lahko se pohvalim z uvrstitvejo pionirskega para na tretje mesto na državnem prvenstvu in prvega v pokalnem seštevku. Sta potem odšli tudi na svetovno prvenstvo v Rizo, kjer sta osvojili 9. mesto. Potem se lahko pohvalim tudi za jazz solistko pionirsko, ki je končala v finalu, mislim, da na 6. mestu ali 5. nisem več prepričana toliko teh stvari. Sicer pa potem še ogromno plesalcev, ki so prišli do polfinala in tako. Ta tekmovanja so del nekega sistema, del nekega velikega konglomerata, kot je Mednarodna plesna zveza IDO. Se ti v vseh kontekstih recimo strinjaš ali z njihovimi pravili ali mogoče o tem sploh ne razmišljaš? Ja, vem, da je v bistvu to neka zveza, ki brez pravil ne bi delovala. Vsi potrebujemo pravila in vem, da vsakič, ko nekdo krši neko pravilo, želi pravilo prirediti in ga obrniti sebi v prid, ampak pač brez pravil ne obstaja nič. No. In se mi zdi, da če se odločiš, da boš tekmoval v tej plesni zvezi in pač moraš slediti ali pa biti res velik borec za to, da jih boš spremenil. Si pa aktivna tudi še vedno na odrskih deskah. Odrska prezenca je zame vedno velik stres. Morda se tudi zato nisem pred leti odločila za to. Pač uživam v plesu, ampak kadar je treba to pokazati in nastopati, sem vedno zelo, zelo nervozna. Sicer potem se vse dobro izide, na začetku si vedno rečem, kaj mi je tega treba, ampak po končani predstavi sem vedno zadovoljna in ponosna sama nase. Je pa absolutno proces, ki me osrečuje, sodelovanje z drugimi plesalci, koreografiranje, učenje novih točk, novih plesnih stilov, mi je veliko zadovoljstva. Ples je tvoje življenje in tvoja služba in tvoja družba. Vseeno si magistrirala na pedagoški akademiji. Ker?
v bistvu takrat sem mislila, ko sem se upisala, da bo to moj poklic, pa sem potem v letih študija vzljubila poklic plesne pedagogije in sem pedagoginja in sem se potem temu predala. Še vseeno pa se mi je zdelo vredno, da če sem že vložila toliko truda v študij, da študij tudi dokončam in magistriram in vsekakor mi vso to znanje ogromno pomaga tudi na poučevanju, pri poučevanju plesa. In v teoriji in praksi je tale torbica, ki si nam jo prinesla, ki naj bi določala Uršo Grm, vedno s tabo? Ja, vedno je z mano. Lahko jo vzameva v roke in poveva. Skratka, tole so mi podarile moje plesalke iz Libra. In sicer zato, ker vejo, da v moji plesni torbi bo vedno s sabo vrečka bombonov. Sicer čez dan, ko delaš od 2 do 10 in na vsakem treningu daš vse od sebe, mi zmanjka energije in potrebujem sladkor. In zato, da ne bi imela raztresenih bombonov po celotni torbi, so mi potem kupile to torbico za bombone. In notri se potem vedno skrivajo različni bomboni. Moji najljubši so na primer vezalke. Mama mia, sem se kar malo bala, da boš zdaj prinesla tale nezdrav cukor. Pokazala. Ja, se je. Zdaj se zavedam, da ni zdrav in se probam odvajati. Okay. Ti uspeva? Mi uspeva, ampak še vseeno pa pride dan, ko preprosto ne vem, ob 7 zvečer, ko imam še 2 treninga pred sabo, si rečem, rabim en bombon in ga pojem. In imam kar psihično, da to pomaga in mi doda neko dodatno energijo. Sej pomagam, ampak jaz ti bom potem iz kamere svetovala, kakšen bolj zdrav cukor. Mi svetuje dosti prijateljev. Verjamem, ja. Ampak nekako na koncu je to najlažja oblika. Na hitro. Z vezalkami v novo učno uro. Tako. Urša, hvala, ker si bila gostja oddaje Parada plesa in naj bo tvoje leto. Hvala. To je bila Urša Grm, po oglasih pa vas vabim v družbo Patricije Crnković in plesnega para Aljaž Škorjanec in njegove žene Žanet Mandrara Škorjanec. Patricija Crnković je plesavka, ki je že od malega vedela, da bo ples njeno poslanstvo. Trenutno je študentka 2. letnika Akademije Kod Art v Rotterdamu. Mi smo jo ujeli, ko je obiskala svoje starše v Kamniku. Zelo lepo je prideti domov in videti vse ljudi in okolje, kjer si prej bil in bil še baletna šolo. In tako, ampak v bistvu vidimo, kako se v bistvu od tega, kar smo bili skupaj, potem poti oddalijo in vsak nekje konča, kjer je za njega primerno. Jaz mislim, da se je res pokazalo zdaj, da je bila to zelo dobra odločitev za me. Prvo seveda zaradi izobrazbe, zaradi šole, to mi tukaj v Sloveniji ne bi bilo ponujeno. Nasploh pa tudi življenje na Nizozemskem se mi zdi, da sem se dosti privadila zdaj in mi ni težko biti tam sama stran od doma od Slovenije. Rekla sem si, ta priložnost se mi je zdaj pokazala na audiciji, kjer je bilo toliko plesalcev, sem bila sprejeta, se pravi želijo si me. In vedela sem, da v bistvu nekako kasneje v življenju take priložnosti, da probam na take šoli ne bo. In zato sem pa prosto rekla, da grem in probam in hkrati sem pa tudi vedela, da če ugotovim, da mi ni všeč, da imam preveč dramatožja, da si želim nekaj drugega, se še vedno da kasneje spremeniti to. Dejansko med tednom sem nekako v šoli tudi do 10-11 ur. Se pravi, zjutraj vstajamo ob 6, ob 8 sem v šoli, ob 9 začnemo z baletnim klasom, imamo klase, potem po 4 uri imamo vaje za predstave oziroma za stvari, ki jih trenutno delamo in zvečer grem domov, se pripravljam za naslednji dan in to je to. Nekako si želim po 4. letniku najprej najti službo v neki kompaniji. Orientiram se zaenkrat predvsem na Evropo, seveda Nizozemska, Nemčija, Anglija, to so to mogoče države, ki me trenutno najbolj zanimajo in kjer je tudi največ služb na voljo. Nekako se mi zdi, ko gledam prejšnje ljudi, ki so diplomirali na Kodarcu, da so možnosti kar dobre, ker jih večina takoj po prvo leto oziroma po parih letih najde službo oziroma uspešna freelanca, ampak nekako zaenkrat pa sebe bolj vidim v kompaniji.
Že v četrtem letniku imamo internship, se pravi, smo že takrat eno leto v kompaniji, tako da se mi zdi tudi super priložnost, da že spoznaš eno oziroma dve kompaniji in mogoče potem tudi nekako lažje navezaš stike za naprej s to kompanijo oziroma z ljudmi. Še vedno pa te razburjajo, vzburjajo tekmovanja, se mi zdi. Si tudi, ne, za Ido si še vedno tekmovala letos? Ja, sem še na eno tekmovanje sem šla. Ker? Malo nostalgije, ja, kako? Ja, malo za dušo. Za dušo, resno. Ne, drugač me tako tekmovanja nekako dosti ne privlačijo, no, več to bi rekla. To tekmovanje no, sem si pa zdoželela iti še enkrat na Eurovizijske mlade plesavce. Zakaj si odšla na to pot veganstva? Ja, v bistvu sem na vegetarijanka že kar zelo dolg časa, da me sami tako nikoli ni bilo. In že tako kako leto nekako spremljam to veganstvo in sem spoznala, da to je res nekaj, kar se meni zdi prav in se mi zdi, da je najboljše, kar lahko naredimo za okolje okrog sebe in hkrati tudi zase, zato se mi je zdaj v bistvu začel zdel pravi čas, da tudi jaz naredim ta korak. Predvsem, da sem zdrava, da se razvijam, da spoznavam, da se učim in da sem srečna v tem, kar delam. Plesavca Aljaž Škorjanec in njegova žena Žanet Mandrara Škorjanec sta zvezdnika BBC-evega televizijskega šova Strictly Come Dancing. Verjemite, tudi njiju je bilo težko ujeti, a vendarle Aljaž, če je le možno, podpre svojo sestro Laro Škorjanec, kadar le ta pripravi svojo produkcijo oziroma produkcijo njenega plesnega kluba Lara. Vedno, ko prijem domov, pridem pogledati v srednjo šolo pa v osnovno šolo, ker so bile vedno ful lepi spomeni na vse sošolce, na prijatelje, na učitelje. Na cela šola je bila vedno ful v podporo mojemu plesu, pa čisto vsem, kar smo se okvarjali, je ful lepa šola. Teda vedno lepo pride domov, pa pride se pozdraviti. Večinoma so še vsi isti učitelji, teda se še vedno počutim domače. V bistvu čisto vsaka sezona je naporna, ne glede na to, koga dobiš za zvezdo, vedno se moraš maksimalno potruditi. Teda vedno je fizično in mentalno kar naporno. Leto se je bilo malo bolj naporno, prvo zaradi tega, ker smo prišla vse do finala. To meni teda prideš skozi vseh 13 tednov, 15 tednov treniranja za zvezdo. Teda to zna biti kar fizično naporno. Potem koreografirati vsaki teden, to je meni sicer v užitek. Teda tisto najbolj ne vzamem kot delo, ampak vožnja v Manchester je bila kar naporna med tednom. Ampak zdaj po petih letih na šovu, tako se enkrat, ko se utečeš v to veliko Strictly mašino, ni več takega problema, veš kaj moraš pričakovati v šovu. I worked in a bank for many years. I worked in a bank for 7 years. I was studying finance and dance came into my life much, much, much later. Much later than the norm, definitely. So I always take a second to kind of think back at how lucky I am to be doing what I'm doing, to be in this moment, in this situation, in this TV show with this person. I literally take a step back and just remember the hard times and remember how much it took to get to where I am now. And just giving that humble thought process to my mind calms me down and just really makes me be in the moment and enjoy it till the last second, because like we said, you just never know, you know, if anything, something physically happens to me one day and I can't dance anymore, I want to make sure that that last performance that I did is always the best performance that I did and that I enjoyed it 150%. That approachability, the ability to watch someone do something that they've never done before and feel like you're a part of that journey with them. And I think that's what makes Strictly so, so special, because everyone, it's saying that everyone can dance, really everyone can learn and everyone can grow and in a very positive way learn to dance. Kar se tiče medijev v Angliji, mislim, da so eni najbolj smrtonosnih medijev na svetu. Imamo toliko enih časnikov, ko jih najbolj z veseljem prebiraš, ker je toliko enih rumenih tiskov, čist vsak dan na tisnjenih. Ampak po večini je vedno z Strictlyjem je vedno vse, koliko se reda, pozitivno. V medijih, jaz bi rekel, 90%, kaj se piše o šovu.
Zato, ker je šel tudi tak sam po sebi, je šel za celo družino, je na BBC-ju, teda bo vedno na nekem intelektualnem nivoju tudi. Teda nikoli v bistvu, za samim šovom nikoli ni nekega slabega tiska. Mogoče enkrat ali pa dvakrat na sezono se katajega zgodi. Več je slabega tiska do samih plesalcev ali zvest. Ampak, ko si enkrat na šovu zaradi trdega urnika, zaradi natrpanega urnika, nekako nimaš niti časa, brat. Mene vsako leto povezujejo z ljubezenskimi aferami, čisto vsako leto, ampak če ti ne pride do živega, pa če ne odreagiraš, potem te zgodbe tako hitro, ko pridejo, še hitreje grejo. Takoj, ko pa jim daš nekaj malega nazaj, pa potem lahko tako zgledajo še mesece in mesece ali pa leta. I think for Aliash and I specifically, jealousy's never really been a problem at all. I think because we both know that what we do is a job and it's an artistic thing that we do. Same as actors. Actors have to have love scenes and kiss and say I love you to one another. So we just do the same thing but without words. We do it through dancing. So no, jealousy's never really ever been an issue for Aliash and I. Ljubosumje. Ljubosumje. Ljubosumje, yeah. Don't even know it. If you know, you're in a room with someone for so many hours a day, and sometimes sparks happen, and you can't really control that, and there's no one to say that that cannot happen, you know? If you feel it, you feel it, and if it happens, it happens. Vedno se grem pogledat tekmovanje, večinoma v Londonu, zaradi tega, ker me tu malo manj, ampak na žalost ne vem dosti o slovenski plesni tekmovalni sceni. Koliko slišim samo, da število parov na žalost upada drastično v zadnjih 5 letih, skoraj neprekinjeno, kar je ful žalostno slišati. Ampak mislim, da šovi, kot so Strictly Come Dancing pa Zvezde plešejo, bojo pripomogli na dolgi rok za prepoznavnost plesa, definitivno. Tako da mislim, če se bojo plesne šole, upam, da začele polniti v kratki prihodnosti bo to super za ples in super za vse tiste nas, ki imamo ples tako strašno radi. Drugače pa o tekmovalnem plesu, pa razen tega, da za ljubeznijo spremljam Damira, pa Ano, pa Klemna in Saško in Domna, bolj malo vem o tekmovalnem plesu. Jaz sem je že skoraj 10 let, če ne več, od takrat, kar sem nehal tekmovati. I think competition is good to train people up to be the best possible dance version of themselves, but also to a certain limit. When it becomes too much about the competition and whether you're going to win first or second or third, you lose sight of why we all dance for real to begin with. And we dance because, at least Aliash and I do, because we love how it makes us feel. We love how it makes people feel when they watch us dance. We like to tell stories. We like to talk about things with our bodies through movement that are happening now or that people have felt, or whether it's love or happiness or sadness or anger. All those emotions can be expressed through dance. Zaenkrat na papirju zgleda 2018, še boljše kot 2017, tako koma čakam. Strictly Come Dancing? Hopefully, I think so. Hopefully, yeah. I mean, to je bila najna peta sezona in vsako leto nekaj metuljčkov odleti iz trebuha, pa novi pridejo. Tako da vsako leto je čisto drugačen feeling, ko greš nazaj. Jaz kome čakam vedno, ko je julij, teda se šov začne. Ga vsi pogrešamo takrat, ko ga ni na TV-ju. Ampak ni da veste že, da to ste del šov ali ne? Ne, mi imamo... To je a new round. Ja, mi imamo na BBC-ju imamo enoletne pogodbe in moraš... Predvsem to teda nas postijo na prstih, teda te v bistvu ne vežejo za daljši čas, pa se potem malo ustališ ali pa se malo na pete postaviš, bi moraš biti vedno na prstih. Ja, I fell in love with him because of his mind, because of who he is really, truly as a person. Wow, I think you not only describe myself, I think you describe every single Slovenian man. Yeah, and he makes me laugh a lot. There you go. He makes me laugh a lot. That's important. Yeah. Thank you. Really?